Lepo pozdravljeni. Nekatere oblike sovražnega govora so očitne, kot na primer napis: Kristjani, klali smo vas 1945, klali vas bomo 2013. Avtor je neposredno žalil krščene ljudi in Boga. Obstaja tudi bolj prefinjen in neprepoznan sovražni govor, ki je nevarnejši. To so laži, propagirane kot resnica, napačna raba besed pravica, enakost, ljubezen, usmiljenje, za opis in zagovarjanje dejanj proti človeškemu življenju. Zelo huda in razširjena oblika prikritega sovražnega govora je molk. Molk se vzdržuje zaradi strahu ljudi, ki se bojijo izpostaviti za temeljne človekove pravice, ker bi s tem ogrozili svojo službo, dobro ime, kvaliteto življenja. Jaz bi danes rada spregovorila o sovražnem govoru do nerojenih ljudi. Trditev, da nerojeni ni človek, ima za nerojenega in vse vpletene usodne posledice. Nihče ni dokazal pravilnosti te trditve, znanstveno pa je dokazana napačnost te trditve. Vendar govor, naj nerojeni živi le, če se tako odločijo njegovi starši, ni prepoznan. Gospa Pikl, za vas velja enako. Vaša svoboda govora se konča tam, kjer se začne svoboda odločanja in izbire drugega. Zato vas prosim, jaz sem vam dala besedo, pričakovala sem, da se boste držali tega, kar smo se dogovorili, če ne prosim, da greste izza odra. In to mislim resno. Jaz govorim o sovražnem govoru, kar je tema današnje razprave. Ne, to ni sovražni govor, vi ga zdaj podajate, oziroma sovražni govor je to, da zdajle napadate svobodo odločanja in izbire. To delate. Tako da prosim, če greste, ker vidim, v katero smer grejo zadeve, se vam zahvaljujem. Naslednji je pa gospod Žiga Jereb. Hvala. Imamo vaš... Po katerem členu poslovnika... Po tem členu, da sem jaz predsedujoča, prav? Kar preberite se, to je člen... Dajte, prosim sem. Izvolite se usesti. Predsedujoča odloča, veste? Žal. Na osnovi poslovnika. Na osnovi poslovnika. Gospod ven. Če se mislite oglašati, ne smete biti tu, a veste? Ne smete, poslušajte, ne smete polemizirati z mano. Tukaj velja nek red. Po poslovniku vas prosim, če se usedete in vam ne dovolim več, da govorite. Izvolite. Gospod Žiga Jereb.